Computers bay. No. Ja, dobr dan. Ja, pozdravljeni. Dobr dan, dobr dan. Imaš pa tole eno mašino. Pa se ponovno srečamo. Ja, tole je pa avion, ne. Danes smo leteli z letalsko družbo Autobroker. Aha. V8. Biturbo. S kelim ga prinesel. Ja, sem, ne. Ta potrebna stvari. Ja, red. Tako, tako. Pa to imaš zame vse tri, ali? Če šti tri popil, pa te na več, pa malo še zlejte. Lep pozdrav, dame in gospodje, danes smo se tukaj zbrali, da pogostimo dva nova gosta, oziroma en je nov, en ni. En ga že dobro poznate, ki je bil na tem kanalu že... Kolikrat si bil? Eno je trikrat, ja. Ti kar pridi v let izpod stola. Tada, Mark, verjetno ga poznate. Imam pa tukaj še enega novega gosta, ki pa bo tudi zelo letel v kadr. Žigi, pridi. Dost pa ti, tebe pa še ne poznajo, predstavi se, fant. Jaz sem Žiga, letos bom sedel na sovoznikovem sedežu od Marka. Zakaj sem jo zdaj sploh povabil danes sem? To pa zato, ker bo ta letos vozila rally. Prav, rally. Pa gorsko hitrostne bo ta tudi vozila. Vozila bo ta pa, kjer avto bo ta vozila? Mogoče lahko uganete, če... Mogoče, če je kdo pogruntil, kjer avto... Subaru. Subaru. Impreza. Impreza, VRX. Čak, Impreza nikjer ne piše. A ja, piše ST v spodi. V glavnem letos bo ta vozila rally in Mark mi je rekel, če lahko prije ta malo na simulator, da bo ta malo povadila pa to, ne? Da bo on dobil špet malo občutek volana v roke. Kada ne bo tako, ne? Pač, malo dirkaško, krkol. Žiga bo pa malo povadil... Navigiranje. A tako se reče. V glavnem prišla so potrenirati do Erika, zaradi tega, ker jaz in Žiga nimava, nimava tazga simulatorja, kot ga ima naš Erik. Ja, seveda. Tako da ideja za danes je, da bota ona dva, oziroma Mark bo vozil dirt rally, najprej bota popisala celo progo, v vink levo, to, ja, to on bolj ve. Radar, Žiga to napisal radar. In pol bota šla dirkat, on bo govoril, Mark bo pa vozil. Vozila bota isto Subaru Impreza v igrci, tako kot v realnem življenju, in vozila bota na ročni menjalnik. Pa smo pa v realnem življenju, če sem pravi. Ja, ne v igrci. Kaj sploh? Neč ni realno. Realnost je to. Prej gram mi dva furat, imam še nekaj za vaj oziroma za nas tri. Da bova mi dva malo bolj letela, ne? Evo. Enga zate. Jo, red bulček, no. Da bomo kar enega špricnele, da se mu klič naredi. Cheers. A ja, pa počakajte do konca videa, zato ker imamo nekaj zelo posebenega pripravljen za vas. Preden ste tudi iz naslova prebrali, da imamo za vas eno posebno nagradno igro. Tako da pogledajte video do konca, pa bomo na koncu povedali, kaj, za kaj se gre. Pa obljubam, da vam bo všeč, hotel bote zmagati. Tako nič, mislim, da zdaj lahko grete kar popisati progo, ne? Evo, dame in gospodje, tako kot Erik rekel, jaz pa Žiga, bova letos vozila Subaru Impreza VRX STI, nastopala bova v državnem prvenstvu z rally, pa valjda gorske hitrostne dirke. Zdaj, Impreza bo izgledala približno tako, kot ta na sliki. Pač ta na sliki je tako imenovana bagaj, najna je tako zvana blobaj. Samo luči so drugačne, drugač gre pa za dvolitrski motor, dvolitrski turbomotor, dirkalnik ima 300 konjov, pa šeststopenski ročen menjalnik, avtom blokado pr 8300 obrat. Avto bo modr, pilot ne bo zlat, pa grafike bojo fluorescentno rumeni. Ok, v glavnem jaz pa Žiga so zdaj ready za štart, tako da komi čakava, da se pač brzin začne. In pred vsakim štartom je treba dati še časoven karton in to majstru, ki je na Žigetovi strani in pol mu ga majster Žiga da čez oken, a ne, da mi dva lahko sploh štartava. Zdaj čakam, kje je ta krav. Dobar dan! A, evo ga. Paj zdaj! Pozdravljena, imate karton. Ja, evo, gledajte, v redu, v redu. Tole bo, ja, v redu. Ja, tole to prav, ja. No, super, evo. Evo, genau. Srično, Panta, no, srično. Ej, hvala lepa, ej ga. Ne se nu pa kolo barančka, no, fajn. Ja, prav, bomo. Vedva sam, gaz do daske pa. Gaz do daske pa sam naravnost. Tako. Ne levo, ne desno, sam naprej, a ne? Sto ful, leva dva. 200 ful, šikana. 100 ful, šikana. 200 ful, desna dva minus. 300 ful,
desna 4 minus. 200 full, leva 3 minus. 100, desna 3, 300. Desna 2 minus, leva 4 plus. 200. Desna 5 plus, leva 5 minus. 100, leva 4. 150, desna 6. 100, desna 3 plus. Leva 5, desna 6. 300, leva 2 plus, desna 2, leva 1. 200, leva 3. 50, desna plus, leva 4, desna 3 plus. 50, desna 2 plus, leva 3 plus. 150, leva 1, desna 1. 100, desna 4, levo 5. 200, leva 2 minus, desna 2 minus. 300 full, desna 1. 300 full, desna 4, pazi skok, leva 2 plus. 150, vidiš cilj. Ja, to je to. Okej, okay, to je bilo kar, je zagledalo kar fajn, kakšni so bili občutki. Nama se je zdel tudi orang proper, tako da midva so pripravljena za letošnjo sezono. Valjda ciljava sam na najvišje stopničke, oziroma valjda ciljava na najvišje mesto. Okej, okay, zdaj pa koliko sem tudi na začetku videa rekel, imamo na konč eno ful dobro nagradno igro. Zakaj se pa gre, bo pa Mark malo več povedal, besede je tvoje. Zdaj, tako kot pač pred vsako dirko, oziroma pred vsako sezono, je treba dirkalnik tudi testirati, zaradi tega, da se pač odpravi morebitne napake, da se pač nastavi dirkalnik, da se sovoznikom izpile še tiste zadnje finese. Mi smo se v glavnem odločili, da bi enemu izmed vas podarili to nepozabno izkušnjo. Eden izmed vas se bo imel možnost zapeljati na sovozniškem sedežu dirkalne Subaru Impreza VRX STI. Da je pa stvar še malo bolj zanimiva, oziroma smo malo bolj začinali zadevo, nam je pa na pomoč priskočil Autobroker. In zaradi tega, ker se treba na test valjda prepeljati in za tak poseben dogodek je treba imeti tudi en tak poseben prevoz. In nagrajen se bo skupaj z nami na testiranje propelov v enem posebnem avtomobilu, ki zaenkrat ostaja še skrivnost, da je stvar še toliko bolj zanimiva. Zdaj, kako pa sodelujete v nagradni igri? To pa tako, da boste pod tale video komentirali, zakaj bi glih vas izbrali, da pridete z nami na to doživetje. Pa pomemben, pod komentar napišite tudi svoj username oziroma ime od Instagrama, da bom lahko zmagovalca kontaktiral. In to je to. Srečno vsem, pa hvala vama, ker ste prišla danes sem. Mislim, da je kar zanimiv video bil, tak malo drugačen. Hvala tudi tebi, Erika, ne? Hvala za vse. Hvala vama. Pa srečno to sezono. Hvala, hvala. Tako reč, tudi to za video, upam, da ste uživali, fajn se imeti še naprej, pa se vidimo v naslednjem. Ajde. Ej, pa da navš ti kaj snemo, kakšno glupo spet noto je, tako kaj te kaj. Živo, jaz sem Žiga in znotri imam zmer kapo. Kapo v zuni? Ne, sem znotri. Ali zvuči, da bo ta nota, ali prije ta pol noto? Prije, pol. Sam pa morate iti kar fajnke, veš. Ne, mora je čistke. Sam tako, nota. 3, 4. Kako sem že spele? Ja, kako se spele? Tam imaš 3 pedale v spodi. En od njih je gas, nisem točen, siguren. Ne, maj desena je te sredinski. To na traktorju desen pomagati. Tle imaš volan, to v bistvu, če zaviješ levo, gre avto levo, če zaviješ desno, gre pa avto desno, ja, in zdaj, če bolj zaviješ desno, gre bolj desno. Lej, vse počas se boš navadil, vse, zdaj, lej. Osnove smo bi bili. Pa dober tek. Hvala! Prav, kong strong, jega. Tako da po AMG-ja tudi to bo staro nafto točil, jega. Veš kamer, kamer.
jaz moram bolj govoriti tako, kukar, veš, sem tak doživeti, izvedno na vidi. Ne, govoriš tako, pač govoriš tako, kot normalno govoriš, ne? Nisi tako, zeja, dobro, daži nazaj na manjke, ne? Ja, sprav posebna nagradna igra, tako da ostanite do konca. Temo smešati en like, prosim. Pa se gledam, koga je, lej, sam mal sem, lej, jaz sem še vedno... Kam ni igraš? Še vedno, lej, Žigi, lej, čak sem mal, ne, čak, lej, Žigi bo prišel sem, čisok men, lej, kuk imaš place, Erik? Ti unrap svoj majketi, škirkomat na majketi. Krkomat, tako dva verza sem si smislil. I res ga poka, stari, odesu ga. Mečem rime vroče kume, kukr suba pališ gume, gaz, gaz. Unatir, stav, unatir. Ja, v lero pa ne ušlo, ne?